nosa v tistih črno-belih hlačkah tajskih in pa rdečih, seveda, nalepkah okrog rokavic, na drugi strani črnih hlačkah. Anej Vogrin. To je seveda polprofesionalna borba, to ni amaterska borba, tukaj ni ščitnikov, zapiščali, tudi rokavice so malce manjše. Pravila pa načeloma enaka. Dobro po telesu. Zadeva Nosan, sedaj poskuša z giljotino ali lahko kar takoj takole borbo zaključi. Sedaj mora paziti, da ne udari s kolenom v glavo, to je prepovedano. Ja, ima body lock. Sedaj je spustil. Ja, sedaj je za nekaj trenutkov uspel sicer tekmeca obrniti Anej Vogrin, ampak na koncu ga spet stisnil ob kletko Nosan. Ja, za enkrat dobro kontrolira Nosan, sedaj se je spustil na single leg. Vendar spustil. Ja, ponovno sta padla v klinč. Ja, veliko klinča na začetku te borbe. V prvi minuti smo videli ogromno klinča. Ja. Tu se vidi tista baza tajskega boksa pri teh kolenih. Še enkrat skoljeno dobro. Koleno na telo. Ta kolena so izjemno nevarna, vzamejo veliko sape, tudi če zadane takole s špicom kolena lahko zlomi rebro. Tako je in tudi vzameti veliko zraka. In mislim, da je to storil sedaj Nosan Vogrinu. Ja, zelo dobra baza Nosana. Ja, mislim, da ponovno prihajajo kolena. Sedaj bi ga lahko obrnil in vrgel na drugo stran Nosan. Ja, ponovno kolena. Eno dobro koleno. Ja, Nosan ga ne spusti. Kakšna moč. Kar potegnil ga je na tla, v bistvu. Tako da bi vrgal tisto lutko na treningu. Tako. Sedaj bomo videli. Videli bomo sedaj, kako se Vogrin znajde z hrbta, torej spodnega položaja. Zelo lepo je prišel v full mount. Tajske hlačke so že pretentale, tako bom rekel. Ja. Tebe niso, ne, ker si ga dobro opisal. Ja, ne, moraš zdržati 15 sekund približno. Dobra levica, pa desnica sedaj Nosana. Vogrin je v težavah. Seveda se bo sedaj uleklo teh 10 sekund. Ampak obrnil ga je. Zakaj je to naredil, ne vem točno. Kaj je hotel s tem narediti, mogoče triangle. Vendar konec. Že mislim, da je enih 5 sekund pred tem konec. Ja, ampak to je, to moramo pogledati, napaka sodnika. Sodnik mora odločno skočiti in dati borcema vedeti. Ja, mislim, slišalo se je, mogoče on ni slišal navdušenje gledalcev. Smo povedali tudi že večkrat o prenosih. Ja, to je znak za sodnika. Borci niso krivi v takem primeru. To je znak za sodnika, ki mora dati borcema znak, da je runde konec. Tako je. Borca se seveda borita do tega znaka sodnika. Tako. Ja, prva runda, mislim, da vemo, kdo je dobil. Ja, v korist Marka Nosana, definitivno. Ta kolena se bila brutalna. Ja, to je tudi malce oplazil po glavi, ampak seveda to koleno je bilo usmerjeno v telo. Če bo tu pokazalo, kako... Triangle je bil kar lepo zaklenen na koncu. Pred nami je druga runda. Bolj odločen izraz na obrazu Marka Nosana. Anej Vogrin gre tudi v borbo. Spetnična kolena. Ja, lepo se predal. Sedaj se je borba razživela. Mark Nosan nekako deluje utrujeno. Dobro zadevo, Vogrin.
občinstvo je na nogah. Ja, vidimo, da občinstvo tukaj v Prevaljah ne potrebuje veliko, da začne glasneje navijati za svojega favorita in zagotovo bo noro, ko bo v kletko stopil Žan Boženk. Prepričan sem, da bo videli vsaj en met z njegove strani. Ja, Mark Mosan ponovno izkorišča to prednost v svojem klinču, v znanju klinča. Nej, prepoceni pušča ta klinč, moral bi zaplavati z rokami. Tu bo ponovno delal kolena in še udarce. Ja, zaenkrat ima, oziroma je imel body lock Mosan. Premalo akcije za sodnika. Superman punch. Dobro. Na nogah. Divi udarec sedaj Vogrina. Ponovno sta padla v klinč. Ampak Mosan je tisti, ki potem zapre razdalje. Ja, sedaj ponovno zaplava. Zelo dobro dobita underhook. Mosan sedaj pa končno Vogrin dobil in obrnil zadevo. Mosan deluje kar utrujeno, no? Še minuta do konca druge runde. Ponovno kolena, močna kolena Mosana. Kolena načela Vogrina. Mislim, da sta kolena Vogrina načela. In sedaj izgubil je tudi ščitnik in sedaj mislim, da ima tudi giljotino. Ali mu bo uspelo? Ja, vprašanje kaže, sedaj bo popravil. Ne. Ali pač? Ne, sedaj je malce spustil, raje bo zadal par udarcev. Sodnik morda izkoristil trenutek in vrnil ščitnik za zobe v usta. To tudi kaže Vogrin. Seveda se mora Vogrin najprej braniti iz tega položaja. Ja. Sodnik ne prekinja borbe, kaj ti Mosan je v dominante, pa to bi bilo seveda nevarno, če bi bila profesionalna borba. Sa ta kolena bi šla direktno v glavo. Imamo samo še 15 sekund. Ampak tudi preudarnost Mosana, ki se zaveda, da tega kolena ni smel sprožiti. Sedaj bo dobil ščitnik zobe nazaj v usta Vogrin. Jezi se sicer, ampak moramo vedeti, da je bil Mosan v dominantnem položaju, zato sodnik borbe ni prekinil. Agresivno Mark Mosan. In ponovno! Konec runde spet. Ja, kot kaže, potrebujemo glasnejšo sireno. Mislim, da, ja. Gledalci so preprosto glasnejši kot hupa. Ja. In čakajo nas še 3 minute te zares zanimive borbe. Kaj bi rekel ta druga runda, komu je šla? Mislim, da vendar je Mosanu. Mislim, da 2-0 v rundah. On je bil tisti, ki je večino časa, tudi ko je bila borba v kletki, dominiral. Zadev je nekaj močnih udarcev v Vogrina, ampak mislim, da ne dovolj, da bi ukradil rundo. Predvsem tista kolena so bila najmočnejši udarci, ki smo jih videli v tej rundi. Tretja runda, zadnja runda. Ja, dobra brca za začetek Mosana. Ja, ponovno, klinč. Ja, tako bi rekel, Vogrin prepoceni pušča ta klinč, kjer Mosan prevladuje, to moramo priznati. Je boljši v tem klinču. Lepa in glasna podpora Aneja in to mislim, da tudi rabi sedaj v tej rundi. Ja, to še kako potrebuje. Ja, vendar ta klinč, v tem klinče je boljši Mark. Ja, to je tisto prednost v tajskem boksu. Dobro, smo devico zadel. Koleno glavo, koleno glavo. Mislim, da tudi sodnik nekako dopustil. To pa je napaka sodnika. Mislim, da... Anej se ne pusti, Anej vrača te udarce.
Vendar mislim, da ima telo načeto. Dobra levica, sedaj Vogrina. Ponovno. Še minuta in pol do konca tretje runde. Ali bo se sedaj poteči za novo rušenje. Losanja uspelo je. Lepo. Tudi pametna poteza. S tem tudi je onemogočil Vogrina, da bi bil nevaren, morda ostoje. Zelo lepo navijanje, lepo je slišati, vendar. V full mountu je nosan. Ja, nosan nekaj očitno zelo dobro drži pozicijo, tako da se na nej ne more braniti oziroma ga vreče doli sebe. Še 40 sekund upanja za Vogrina. Ja. Oh, sedaj napreduje, no sam blokira. Ali bo pripravil za triangle? Ponovno, zelo pogumno moram reči. Ja. Ali bo pripravil položaj za triangle? Ja, plus točke za izvedo, tako za poizkus bomo rekli. Lahko ga tudi izvede. Lahko ga tudi izvede, poglejte. Ja, zaklepa. Zaklepa. Da nima zaklenjenega morda priložnost za armbar. Ja, vendar ga ima v zelo težki poziciji. U, sedaj zaklenil noge, ampak zmanjkalo bo časa. Tapka! Wow! Trajanje od zgornega položaja. Čestitke, Marko. Tako kot sem rekel, očitno tako ima parter dober. Mislim, dokazal je, to je napred, moramo reči, to je napredna tehnika. Ja, ja. Zelo lepo. Močno je zaklenil in prisilil. Enostavno Aneja Vogrina je predajal. Zares odlična predstava Marka Nosana. Triangle z zgornje pozicije. To redko daj vidimo. Hvala. Zanimiva prva današnja super borba. Čakata nas še dve naslednje bo lahki kategoriji. Žiga Longar proti Niku Martanu, na to pa Žan Božan proti Patriku Biliču. Sedaj pa nas čaka razglasitev zmagovalca. Torej, roko bodo sodniki v zrak dvignili. Marko Nosano, ki je zmagal z bonus točkami, lahko rečemo. Ja, tako plus točke za izvedbo, resnično. Ja. Kako lepo je to slišati, tudi podpora domačemu borcu, ki je izgubil, zelo lepo. Čestitke tudi občinstvu v Prevaljah. Lepo je slišati, ponosen sem, da imamo tako občinstvo. And the winner of the first super fight by Triangle Choke is Mark Nosan! Torej, zmagovalec razglašen, Mark Nosan, v tretji rundi zmaga z Trianglom. Poslušajmo. Takole, kaj bo rekel Tadej? Najprej nagrada. Mark Nosan, odlična predstava, moramo priznati, borbo si, če se malce, kot ja obrneš, borbo si dobival na koncu, pa z bonus točkami, z trianglom, z gornega položaja, tega ne vidimo prav pogosto, je to neka tvoja specialka? Niti ne. Sam videl sem priložnost in videl sem, da je še nekaj časa do konca. Po točkah se mi zdi, da sem ga mogoče zamal, zmagoval. Pa nisem hotel prepustiti odločitve sodnikom, pa sem pač šel po triangle, ne. Po borbi si mu dejal, da si ga pred borbo malce podcenjeval, te je presenetil v kletki? Ja, v prejšnjih predstavah nisem videl nekega napredka, ampak fant ima res srce, ne. Svaka mu čast. Koliko ti je tudi med pripravami pomagal Dušan Arsenovič, ki je... Koliko ti je med pripravami tudi pomagal Dušan Arsenovič, ki je Aneja premagal na zadnjih vikingih? Ja, skupaj so trenirala, res bi se rad zahvalil Dušanu, ki je bil moj glavni sparing partner, pa vsem trenerjem, ki so mi pomagali po tej poti. Ja. Da, te bomo spet naslednjič gledali v kletki. Ja, jaz sem 14 dni pred fajtom sem se poškodoval, sem kontužil odpovedati, sam, ko so me dal na kart.
mi je bilo težko uničiti event, no. Pa sem pa šel. Zdaj se moram zregenerirati, pa pa bi rad Dominik Skaja. Borbo, junija. Torej, Mark Nosan proti Dominiku Skaju. Mark Nosan, čestitke in aplavz.